Poseben dogodek v mestnem muzeju v Radovljici, ta veseli dan kulture, in vi ste se odločili, da predstavite oziroma poklepetate z vsemi, ki so za mizo, o Figaru in o Matičku Seženi. Zakaj je to? Kramljanje danes o Matičku Antona Tomaža Linharta in Bomaršejevem Figaru je zaradi tega, da malce več zvemo o Bomaršeju, ki je bil Linhartu nekako vzornik, in seveda gre za to, da so se tudi literarni zgodovinari skoraj prepirali, ali je Linhartova igra original, ali je Linhartova igra ponašitev ali potujitev. In dr. Tone Smolej, profesor na Ljubljanski univerzi, je v primerjavi med recepcijo francoskega, avstrijskega in slovenskega Bomaršeja ugotovil, da je v Linhartovem Matičku 69% teksta Bomaršejevega, 31% pa njegovega originalnega. In tudi če pogledate prvo stran natisa tega veselega dne, je na prvi strani napisano Ta veseli dan ali Matiček se ženi, spodaj pa Ena komedija, obeležena ali nekako prepojena z Bomaršejem v takratno slovenščino. Bistveno pa je, da je Linhart svojemu znancu doktorju Karlu Golobu Antonu pisal, da se mu je poskus posrečil, da se je v slovenskem jeziku dalo povedati vse tančine nekakšne komike in da je s tem zadovoljen. Ste dala skupaj prav zaradi tega Figaro in Matiček se ženi, ja, ker je to Linhartovo mesto, Radovljica. Namreč ne smemo pozabiti, da je v tem muzeju ob 250-letnici Linhartovega rojstva izšla imenitna monografija, v kateri je kopica še neizkoriščenih podatkov o Linhartu. In to je bil pač zdaj primer, prvi primer, in se bo nadaljeval. 3. december, ta veseli dan kulture, in seveda 11. december, rojstvo Antona Tomaža Linharta in pa občinski praznik občine Radovljica. Kaj vse pripravljate v mestnem muzeju v Radovljici v teh dneh? V naših muzejih pripravljamo res pestro pestro ponudbo različnih dogodkov. Danes seveda praznujemo ta veseli dan kulture, in sicer z prav posebnim recitalom v izvedbi Linhartovega odra kot Radovljica, in sicer o Matičku in Figaru. Nadaljujemo pa že ta četrtek, in sicer z zelo zanimivo razstavo ilustracij radovličanke Irene Kolar, Miška si poišče nov dom. Seveda zelo smo veseli občinske nagrade, ki jo bo mestni muzej prejel za projekt D-Story. To gre za digitalne zgodbe starega mesta Radovljica, in sicer s svečano podelitvijo 11. decembra. V Linhartovi dvorani v Radovljici. Mineva 10 mesecev, odkar ste prevzeli mesto direktorice radovljiških muzejev, in kako ocenjujete obisk v muzejih? Z obiskom naših muzejih smo v letošnjem letu izredno zadovoljni, saj beležimo kar 30% povečanje števila obiskovalcev napram prejšnjemu letu, kar je res, se mi zdi, en res lep dosežek. Čemu to pripisujete? Predvsem bolj, bom rekla, pestri in zanimivi ponudbi programov, dogodkov, pa seveda tudi pozna se večje število turistov.